tudi na Finskem, vendar pa so se večina delavcev. Čez nekaj let ponovno zaposlila. Dejstvo je, da naprimer Nokia ne more več izdelovati zelo sofisticiranih mobilnih aparatov za takšno ceno, kot jih lahko proizvaja v Romuniji. Potrošniki bodo imeli tukaj predvsem veliko korist. Mogoče se bo čez nekaj let ta proizvodnja Nokijinih telefonov iz Romunije preselila kam drugam, mogoče v Ukrajino, mogoče v Rusijo, če bo ta postala bolj demokratična. Takšne stvari enostavno so in so vedno bile. Potrebno pa je, da se politiki zavedamo tega, da je potrebno vzpostaviti takšna pravila, da bodo služila poslovnemu okolju v posamezni državi. Porsche je najbolj donosno podjetje. Porsche je pred 2 ali 3 leti proizvedel 80 tisoč vozil in imel enak dobiček, kot če bi proizvedel 5 milijonov v drugem primeru, zato ker so ti avtomobili tako sofisticirani, da bo ta proizvodnja ostala v Nemčiji. In veste, kam se je delno ta tovarna preselila? Na Finsko. Zakaj? Zato, ker je toliko dodane vrednosti v tej proizvodnji. In tako pač funkcionira ekonomija. V bogatih državah je potrebno proizvajati vse bolj sofisticirane proizvode. Tisti, ki so manj, pa se selijo drugam, vse do Laos. In ljudje v Laosu, tudi sam, na primer, gledam na svet kot na družino, človeško družino. In dejstvo je, da ne bi smeli odrekati te možnosti tudi drugim ljudem. Potrebno je pomagati tem ljudem, ki so izgubili delo v Nemčiji, s tem, da jih prekvalificiramo, da lahko najdejo drugo delo. In pogosto se dogaja, da ljudje zamenjajo delo celo večkrat v življenjski dobi. Gre pravzaprav za stalno gibanje, za nekaj, kar je v stalnem gibanju. Pomembno pa je, da politiki ne izgubijo tega elana in sicer samo zato, da bi imeli kratkoročno korist, kratkoročno politično korist. Naprimer, mi na Finskem ne moremo proizvajati žebljev. Veliko bolje je, da gremo v računalništvo in proizvajamo računalnike kot žeblje. Z drugimi besedami, potrebno jih je pripraviti na to, pripraviti ljudi, pomagati ljudem, če tudi se, na primer, neka proizvodnja preseli. Gospe in gospodje, ta del večera bomo zdaj le zaključili. Šele ravno kar začeli. Šele dobro smo se ogreli. Mogoče vsi ne delimo istega mnenja, verjetno smo pa vsi prepričani, da karkoli si povedal z prepričanjem, da je tako prav. In jaz bi rad, torej se lepo zahvalim, najprej, da si se odzval vabilu, potem temu, kar si povedal. Hvala.